Verjetno te zanima, ali bo tvoj telefon po popravilu še vedno vodoodporen. Odgovor je žal ne. Kakršnokoli popravilo izbereš, lastoročno, pri pooblaščenem ali pri nepooblaščenem servisu, ko nekdo tvoj telefon odpre, ta izgubi status vodoodpornega telefona. Saj posebna tesnilna veziva pri razstavljanju uničimo in ta več ne opravlja svoje naloge. Popolno vodoodpornost je namreč mogoče zagotoviti zgolj s tovarniškim sestavljanjem. Najkoristnejši nasvet, ki ti ga lahko zaupam. Ne uniči telefona in ne bo ga treba razstavljati. Vem, koristno, ni zakaj. Najdeš nas tako, da v Google pišeš Gizmo servis in klikneš na prvi zadetek. Da ne pozabiš, gizmo.si servis. Greva skupaj gizmo.si/servis. Lepo bodi!